da omogoča dobro pripravo za treninge, hiter dostop do vseh naprav, kar pa je tudi ključnega pomena za dobro pripravo tekmovalcev. Zdaj pa Didier Kuš, ali lahko on po 20 letih prinese zmago Švici na moških super veleslalomih na svetovnih prvenstvih? Ja, odločen začetek. Tu malo pozno, ampak držal je tisto, probal je držati tisto hitrost do konca, tudi tu hitra menjava Rubnikov. V Oreju mu je pred dvema letoma malo zmanjkalo za bronasto medaljo. Na četrtem mestu je končal super veleslalom Didier Kuš, ki pa danes nastopa izredno odločno. Ja, še vedno kratki zavoj smuči na mestu, čeprav jih trese dobro, kruti te vibracije. Tu, zelo blizu, v tem loku, mnogi so imeli zelo pozno linijo. 10 stotink zdaj prednosti za Didieja Kuša, ki nima še zlate medalje na velikih tekmovanjih, ne na svetovnih prvenstvih, ne na olimpijskih igrah. Ja, tudi on z malo oddrsa, ampak s takojšnjim prijemom Rubnikov. Ja, to zdaj izgleda izvrstno. Svojo močjo zdaj drsi proti cilju po idealni liniji. Poglejte, skoraj da nič ga ne more premakniti. Tudi tu dobro. Didier Kuš je na pragu novega velikega uspeha. Kakšna prednost za Kuša! Sekunda in 7 stotink. Napovedovali smo odličen nastop tega Švicarja in zdaj smo videli, kaj lahko na tej strmini, ki je povsem ledena, na ciljnem delu te proge naredi ta surova moč, ki jo ima Didier Kuš na pretek. Ja, vrhunsko ravnotežen položaj, odločeno prijem smeči, s pravo smerjo in fantastično opravil tudi zadnjim delom, kot da ni bilo slutiti, da je proga bolj ledena v spodnjem delu. Izjemno dobro se je prilagodil na te razmere in pogledal.